Stara trta na Lentu šteje že preko 40 pomladi. Prav danes pa je potekala trgatev Guinnessove rekorderke, katere gospodar je mariborski župan Franc Kangler, ki je smel preizkusiti prvi grozd. Trto sorte žametna črnina so obrali trgači iz Malečnika, ki so povedali, da letošnja letina po količini grozdja sicer ne izstopa. Je pa zato treba izpostaviti vrhunsko kvaliteto. Prisegam v imenu bračov, da tako vsako leto trgamo čisto pa zbrano. Ne tako ste vi rekli, da sniki zbegam, zdaj nisem zbegam, malo sem zmantra, ker že zdaj celi mesec zberem. Letošnja trgatev je potekala že 25 leto za povrstjo. Dogodek pa je na Dravsko obrežje privabil rekordno število obiskovalcev. Organizator Zavod za turizem Maribor s tem zaključuje 11. turistično-vinski kulinarični dogodek Festival Stare trte.